Paške, 14. včeraj, kar lepo se drži Paške, ki je letos že 23-krat prišel do točk svetovnega pokala. Kako je zamenjal poškodovanega Velingerja v nemški reprezentanci in to zelo uspešno. Tudi to dober skok Paškeja. V zelo dobrih razmerah 130 metrov in pol. Kar 15 točk in pol odbitka bo dobil Pius Paške. Ocene pa 4x18 in pol. Ja, lep skok Paškeja. Ki je prišel na četrto mesto. Pedersen, Jeler, Eisenbichler. Naslednji bo Gregor Schlierenzauer, potem